Hvaležno pozdravljeni in dobrodošli. V 24 urah se lahko znebite napihnjenosti. In napihnjenost je en precej pogost problem, takšen izziv, s katero se sooča vsaj 47% ljudi, ki imajo vsaj enkrat na mesec težave z napihnjenostjo. In roko na srce, po praznikih se to veliko krat zgodi in absolutno ni prijetno. Še manj pa, če te nekdo vpraša, ne, če si ženska. A se noseča mogoče? Ojoj, se zgodi. Torej, danes vam pripravimo recept, vam pokažemo, kako pripraviti recept, s katerim boste v 24 urah odpravili napihnjenost. Ines je znova v moji družbi, lepo pozdravljena, dobrodošla. Torej, danes ustvarjava nekaj, kar bo pobožalo naše telo, odpravilo napihnjenost, da nam bo hlače prav, ne? Da ne bo pretesno. In danes je zvezda Hipokratove kuhinje prosena kaša. Res je. Za današnji recept sem zbrala proseno kašo, ki se mi zdi, da je tako pozabljeno žito. Pa še polno vlakninje, prav tako ne vsebuje glutena, polno je vitaminov B kompleksa, tako da je super za lase, kožo, nohte, tako da res ima veliko pozitivnih lastnosti. Odlično. Naj omenim, da je v našem telesu vranica tista, ki je povezana z našimi skrbmi, s tem, da se obremenjujemo, kar se vsi v teh časih, v katerih trenutno živimo. In veste, kaj to pomeni? Ja, proso je blagor, je pravo zdravilo za vranico. Tako da to rabimo v tem obdobju, v tem času. Ne? Da tudi vranico mečkeno, da jo pustimo malo zadihati. Evo, kaj bo še uporabila poleg prosa, ki ga torej predhodno tudi namočimo, ne? Res je. Večer prej ga namočimo, potem uporabila bom še jabolka, ki bom karamelizirala na kokosovem olju, dodala bom še malo kokosovega sladkorja pa cimeta, potem bom pa dodala čežano, mandljev jogurt in pa mandljevo maslo ter nasekljane mandlje. Odlično, perfektno. Evo, jaz predlagam, da kar začneva s pripravo. Kaj bo torej prvi korak? Začneva z jabolki ali s čim? Najprej in najboljše, da damo kar kuhati proseno kašo, ker najdlje časa rabi. Pa je bom jaz kar, ponavadi dam tako približno pol lončka prosene kaše, oziroma pol, v razmerju 1:4 jo kuham. Se pravi, pol lončka prosene kaše, pa potem dva lončka, oziroma en lonček mleka, pa en lonček vode. Aha, se pravi 1:2. 1:4, ker je pol. Okay. Dobro. Zaradi tega, ker jaz sem ugotovila, malo je odvisno, ne, od prosene kaše, kašen je tista ta prav razmerje v tem smislu. Tako da, evo, dala boš torej predvsem mandljevo mleko, torej Naturaktiv ekološko mandljevo mleko imava tukaj in pa rabiš še vodo? Ja, prosim, še en kozarček vode bi rabila. Evo ga, še en kozarček vode. Torej, tukaj lahko vidite tudi recept, ki ga danes pripravljamo za vas. In prosena kaša z jabolki bo torej čudovita zadeva, ki je primerna za vse. Zdaj, prosena kaša nima glutena. Res je, prosena kaša ne vsebuje glutena, kar je super, ja. To je super, ne? Ja. Torej, za tiste, ki nimajo težav s celiakijo, kaj pomeni dejansko, zakaj je fajn izbrati nekaj, kar nima glutena? Boljše je za prebavo, prav tako pa prosena kaša nima visokega glikemičnega indeksa, kar je še posebej super. Tudi za tiste, ki se recimo borijo s sladkorno boleznjo ali pa malo pazijo na prehrano. Odlično, ja, inzulinska, ne, ta pravo ravnovesje mora biti super narejeno. Torej, prosena kaša se dejansko tukaj pripravlja, v tem času lahko verjetno pripravimo že jabolka. Res je. Jaz bom kar takole jabolka nasekljala na koščke. Po želji jo lahko olupimo ali pa tudi ne. Jaz jo ponavadi ne, ker itak v olupku ima še zelo dosti vitaminčkov, kar je še dodaten plus. Poleg tega uporabljava ekološka, Naturaktiv jabolka iz Hofra, ki so dejansko zelo visoke kakovosti in mislim, pri ekoloških pa res nimaš kaj olupka dol dajeti, ne? Točno to.
Evo, zdaj bom kar takole na ponvi. V ponev bom dala malenkost kokosovega olja. Ok, torej kokosovo olje v maščobi, torej sama tudi večina stvari pripravljam na tem. Ja, tudi jaz, zaradi tega, ker je super za toplotno obdelavo kokosovo olje. The coconut song, poznaš? Ja. It's not a nut. Evo, mal za intermeco za vse ljubitelje kokosove maščobe in kokosovega olja. Definitivno je to ena izmed tistih stvari, ki jih je vredno imeti doma tudi zaradi tega, da ugotoviš, kdaj je poletje ali pa kdaj imaš mogoče mal pretopl sred zime v samem svojem domu, ker je toplo, ne, dejansko postane prozoren, drugače pa je tašen v beli barvi, ne, ker je dejansko strnjen. Torej, na kokosovem olju zdaj dodamo koščke ekološkega jabolka. Res je, zdaj bom pa dodala na vrhu še malo kokosovega sladkorja, da to, da bo lepo karameliziral. Evo takole. Wow, tudi otroci bodo oboževali po moje tale. Pa še malo cimeta, ker tega nikoli ni dost. Cimeta nikoli ni dost, pa tudi super je, ne, zaradi tega, ker kjer uporabljamo sladkor, pa če uporabljamo cimet, potem dejansko uravnovesi ta inzulin, ne. Res je. A potrebuješ ti kakšno kuhlo? Ja, to bi pa prosila. Evo, izvoli. Se pravi, to se zdaj pustimo, da se mečkeno prepraži. Ja. Tako da lepo zlato karamelizira. Jabolka bodo potem res tako zelo lepo zadišala tudi. Kar je sploh super pri tej proseni kaši je to, da v bistvu jo lahko pripraviš tudi večer prej. Jaz jo ponavadi skuham v začetku tedna v malo večjih količinah, pa jo pa zjutri in dodam samo kakšno čežano. Ravno zaradi tega sem jo tudi izbrala, ker se mi zdi, da so jabolka že kuhana, pa je potem zajtrk zjutraj res hitro pripravljen. Prosena kaša, mati naša, za zajtrk nekaj najboljšega. Ne? Uporabili bova tudi jabolčno čežano. Ne morem prehvaliti te jabolčne čežane. Res ne morem prehvaliti te jabolčne čežane, ki mi je rešila življenje. Kaj ti, moji prazniki so bili taki zanimivi. Zastrupila sem se namreč s hrano in sicer z orehi, ki so bili v potici, mi niso pasali in to je bila moja hrana 4 dni, par žlic na dan. Ja, pri meni je bilo enako, tako da tole vedno je na menijo, kadar pridejo kakšne želučne težave. Prav, res. In tudi moja hči, ki je zdaj stara 2 leti, ima res rada tole čežano in to je tist moj go to malca, ki je treba nekaj na hiter ali karkoli. Notri so ekološka jabolka in zares fantastična zadeva, mislim, ne moram prehvaliti. Torej, Naturaktiv v Hofru dobite tole in evo, naša jabolka pa se že karamelizirajo. Res je. Tu se jabolka lepo karamelizirajo, so že lepo zadišala, tako da bo zajtrk pripravljen v hipu. Super. Ali pa večerja, ne? Verjetno bi to lahko tudi za večerja. Ja, super. Tudi za večerjo je super. Jaz recimo tudi včasih si dodam v tale mandljev jogurt, si dodam mogoče kakšno mirico recimo veganskih proteinov, beljakovin, ravno zaradi tega, da je potem obrok še malenkost bolj uravnovešena. Dobra ideja. Ja. Dobra ideja. Ma tale mandljeva krema, v bistvu, no, mandljev jogurt je, a ti ga kar odprem? Ja, prosim. Je tok neverjetno vse stranski, mislim, ni da ni kam lahko vse daš noter. Jaz ga uporabljam in kad delam kakšen zelenjavni narastek, ga dam notri, in dejansko chia puding ga uporabim, res mi je ono, vse stranske. Res je, jaz ga uporabim tudi v kakšnih slanih jedeh, tako dan ga recimo, kadar nimam časa, si skuham testenine, potem pa naredim tako omako z tem jogurtom, kvasnimi kosmiči in pride res super. Dejansko, kvasni kosmiči pa mandljeva krema, ok. Ja, ali pa kak dressing recimo za čez
Jaz si naredim tako solatno skledo, potem pa si različne dressinge naredim s tem jogurtom. Dodam še malo bučnega olja, mogoče malo kvasa, kisa. Dobro začinim in je super. Bravo! Kakšne dobre ideje! To so pa res dobre ideje. Mislim, wow, tudi na slano ga lahko uporabiš. No. Krasno, krasno. Res je, na tisoč in en način. Meni se zdijo tale jabolka že precej zlata. Res so. Mislim, da bomo... Jaz sem v bistvu že skuhala proseno kašo že večer prej. Na vodi, ne? Res je, res je. Ja. In potem se v bistvu naslednji dan se dodajo samo tale jabolka. Tako lahko tudi midve narediva. Super, dejva tako narest. Se pravi, proseno kašo, da predstavim kar sem na krožnik? Ja, prosim. Evo ga, torej prosena kašica. Kot smo rekli, torej več si jo lahko skuhate v nedeljo, recimo, ne, pa imate potem za cel teden kar precej že rešeno. Evo, prvo je posebna kaša. Potem pa jaz takole dodam mandljev jogurt. Mandljev jogurt oziroma mandljeva krema, tudi Naturaktiv, tudi tale iz Kopra. Takole. Lepo. Pa seveda čežana. Še zraven čežana. In dodali bova tudi narezane mandlje? Res je. Tele nasekljane mandlje bova dodali, pa mandljevo maslo. Tega nikoli ne sme manjkati, jaz pravim, da kaše ni brez masel. Ok. Tako da res jih vedno vključim. Wow, tole pa zelo bogat zajtrk. In da ne pozabim, danes govorimo o tem, kako stran z napihnjenostjo. Mislim, tole je raj za brbončice, hkrati pa se bomo s tem tudi rešili napihnjenosti, ki je kar pogost problem in te napihnjenosti se bomo torej rešili v 24 urah. Evo, dodamo še karamelizirana jabolka. Evo, takole bomo dodali še lepo karamelizirana jabolka. Takole. Najboljši del tega recepta pa je ta, da jaz to potem lahko probam. A rabim vilico ali rabim žlico? Zdaj sem malo v precepu. Jaz ponavadi jem kar žlico, ker se pol vse stvari, ki se zmeša, nastane to res zelo tako kremast, kar je še posebej super. Evo, na koncu dam pa je še čist malo tega cimeta po vrhu, ker, kot sem rekla, tega se mi zdi, da res nikoli ni. Wow, lepo. O, dobra tehnika, malo potrkaš po drugih prstih. Ja, tako. Evo ga. Odlično. Evo, cak. Pripravljen, krasen in čudovit recept. Upam, da se boste tega fajn nagledali. Evo, zdaj pa je čas, da tole probam. Aha, pa še mečkano jabolka zraven. Wow. Dejansko imam občutek, da se grešim, ne pa da popravljam dejansko grehe in pa odpravljam napihnjenost. Hvala lepa, Ines. Sledite še več receptom, ki jih pripravljamo v Hipokratovi kuhinji. Tudi Ines, moja današnja gostja, pripravlja veliko receptov, veliko nasvetov tudi na svoji strani, na njenem Instagram profilu. Kako imaš Instagram profil? Svoja srečka. Svoja srečka. Evo, da boste svoja srečka. In pa še enkrat, če ste tale recept zamudili, lahko ga najdete na klepetobkavi.si, kjer bo dejansko objavljen celoten recept, tudi kje lahko dobite sestavine, ki smo jih očitno kupili, torej v Kopru. Pa dober tek!